Živjo. Gozdari na Zavodu za gozdove Slovenije izvajamo gozdarski nadzor, v okviru katerega bova danes preverila, ali se obiskovalci gozdov držijo predpisov iz področja gozdarstva. Vožnja v gozdu je dovoljena le po cestah, po javnih in po gozdnih. Vendar je pri tem potrebno upoštevati režime gozdnih cest, ki so jasno označeni s prometnimi znaki. Če ni nobenega znaka, ki bi to omejeval, lahko parkiramo v 5-metrskem pasu ob gozdni cesti. Paziti moramo le, da ne oviramo gozdne proizvodne. Gorsko kolesarjenje in ježa konj sta dovoljena le na označenih gozdnih vlakah in drugih označenih poteh. Gozdne sadeže v gozdu lahko nabiramo, vendar zmerno in na način, da ne poškodujemo rastlin. Posameznik sme dnevno za lastne potrebe nabrati največ 2 kg gob in drugih gozdnih plodov, kot so na primer borovnice in kostan, ter največ 1 kg zelnatih rastlin. Danes smo na Pokljuki, ki je naravovarstveno pomembno območje, zato so tu vzpostavljena posamezna mirna območja, kjer je prepovedan promet in parkiranje. Kršitelje bova o tem opozorila in jih informirala o pravilih ravnanja v gozdu. Ne pozabite, v gozdu smo dvakrat gostje. Smo gostje pri lastniku gozda in gostje pri živalih in rastlinah, ki tukaj živijo. Zato se moramo temu primerno tudi obnašati. Uživajte!